Iz vesoljskega plovila Rosetta bodo jutri spustili 100-kilogramsko sondo. Ta bo predvidoma naslednji teden prvič v zgodovini človeštva pristala na površini kometa. Tam bo opravila znanstvene analize, ki bodo morda razkrile podatke o zgodovini več kot 4 milijarde let starega Osončja. Rosetta je plovilo Evropske vesoljske agencije in jo v vesolju potovalo že pred 10 leti.